Si predstavljate začetek življenja brez imena? Nekateri starši svojemu otroku ob rojstvu ne dajo imena, ker se bojijo, da bo njihov otrok kmalo umrl. Na svetu vsak dan umre 7000 novorojenčkov zaradi vzrokov, ki bi jih lahko preprečili. Pomagajte nam jih rešiti. Skupaj jim lahko podarimo ime. Skupaj jim lahko podarimo življenje. Pošljite SMS s ključno besedo Otroci 5 na 1919 in darujte 5 evrov.